Brez zdravja ne gre. Zato je zdravje v življenju posameznika eden najpomembnejših, če ne že skoraj da najpomembnejši faktor. Državljani Evropske unije pri tem nismo izjema, saj se staranjem prebivalstva pojavlja tudi vedno bolj zaskrbljujoče stanje zdravstvenega sistema v nekaterih državah članicah. Ravno tako so v porastu razna kronična obolenja. Kljub temu pa se nas vedno več zaveda, da skrb za svoje zdravje ne gre prepuščati izključno zdravstvu ter farmaciji, temveč da za lastno zdravstveno stanje največ lahko naredimo sami. V Sloveniji imamo univerzalno zdravstveno zavarovanje in še vedno na papirju dober dostop do vseh pravic. Vendar pa se nam kaže, da se tudi ta sistem nekje kaže svoje razpoke. Seveda imamo zakon o pacientovih pravicah, imamo zagovornike pacientovih pravic, vendar na tem področju verjetno dela ne bo nikoli zmanjkalo. Ljudje verjetno pogrešajo ali pa iz podatkov, ki jih imajo, pogrešajo biti partnerji v procesu zdravljenja, želijo si informacij, želijo si hiter dostop do zdravstvene oskrbe in v vseh primerih to v Sloveniji ni mogoče. Ko gre za zdravje, vsaka država Evropske unije sama določa, katera zdravstvena politika je zanjo najprimernejša, vse države članice pa se usmerjajo k skupnim vrednotam. Te vključujejo pravico vsakogar do enakih standardov zdravstvene oskrbe ter do kakovostnega zdravstvenega varstva. Zdravstvena oskrba znotraj držav Evropske unije je raznolika. Skupni imenovalec vseh prizadevanj pa so preventivni ukrepi, ki bi zmanjšali število pacientov v bolnišnicah. Kar se zdravja tiče, ostaja pristojnost držav članic. Medtem ko na evropski ravni se lahko sprejema priporočila, se sprejema tudi skupne akcijske programe, se sprejema kodekse in to države pozdravljajo, zlasti tam, kjer je politika sama, doma šibka, recimo v Romuniji, na Slovaškem in še kje, so zelo pozdravili priporočila glede screeningov za posamezne vrste raka, ker prej niso imeli doma nobene osnove. In potem tale čezmejnost zdravstvena oskrba je zadeva, ki se lahko naredi samo na evropski ravni in se bo tudi naredila tega, če ne bi rabili za to 27x27 pogodb. Vsaka država bi se morala vsaka zmeniti, da to ureja tako, pa se uredi na evropski ravni. Tako da zdravje ima tudi v novi Lizbonski pogodbi in ima večji status na evropski ravni, ampak pravim pristojnost pa še zmeraj ostaja doma. Torej v Bruslju ne bodo urejali, kako naj izgleda naše zdravje. Bodo pa gotov dvigali standarde in skrbeli za tisto, kar moramo delati skupaj. Evropska unija kot taka nima odgovornosti, da bi urejala nacionalne zakonodaje na področjih zdravstva. Dela pa veliko v tem, da usklajuje nekako ukrepe, ki izboljšajo naše varstvo. In tega je če dalje več, ko gre za omejevanje recimo alkohola, tobaka, vsi ti dejavniki, ki škodujejo na naše zdravje. Tu je mogoče doseči veliko izmenjave dobrih praks med državami članicami unije, sodelovanje tudi, ko gre recimo za obveščanje v primerih epidemij ali kakih drugih bolezni, da se države znajo pripraviti na to in to vse je prednost tudi tega evropskega povezovanja. Denar, ki ga Evropska unija porabi za varovanje zdravja svojih državljanov, je v veliki večini usmerjen predvsem za dejavnosti, ki izboljšujejo skupno zdravstveno varnost, zmanjšujejo neenakost pri zagotavljanju kvalitete zdravstvene oskrbe ter skrbijo za boljšo ozaveščenost državljanov, ko gre za samo oskrbo ter preventivne ukrepe,
izboljšanju ter ohranjenju zdravja. No, jaz mislim, da v Evropski uniji se kar veliko dogaja v razvoju samega zdravstvenega varstva in sistemov. Bistvo se mi zdi, da moramo najprej doseči je to, da imajo državljanke in državljani enak dostop do zdravstvenih storitev, torej ne glede na to, kakšni socialni skupini pripadajo, kakšno je njihovo ozadje, ampak da imamo vsi enake možnosti do zdravja. Vsak si želi živeti zdrav in v varnem okolju in v tem kontekstu se mi zdi zelo pomembna direktiva, ki je lani v Evropskem parlamentu dobila veliko podporo in upam, da jo bomo letos spet zagnali in bo oživela. To je, da bi imeli državljani možnost zdravljena v tujini, v drugih državah članicah Evropske unije in da bi zato dobili seveda povračilo stroškov. In da bi imeli možnost tudi iskati zdravstvene storitve takrat, ko teh za določeno bolezen recimo nimajo pri sebi doma. Zdi se mi, da nam to omogoča to povezovanje v Evropi, da si lahko iščeš možnosti zdravljenja tudi drugod v drugih državah članicah. In to je verjetno zdaj v tem trenutku največji izziv. Glede na to, da se tudi čas spreminja, v katerem živimo, da imamo demografske spremembe, staranje prebivalstva, da tudi podnebne spremembe drugače zdaj ogrožajo naše zdravje in sama globalizacija. Zdravstveni sistemi se morajo prilagajati tem novim izzivom, torej demografske spremembe, podnebne spremembe in pa globalizacija. Z vedno večjim naraščanjem kroničnih bolezni so države članice postavljene pred izziv, katerega njihov zdravstveni sistem trenutno ni opremljen rešiti, saj še vedno deluje v smeri boja z boleznijo, ne pa tudi dovolj v smeri iskanja vzrokov ter preprečevanja. Na področju javnega zdravja so gotovo največji javnozdravstveni izziv srčnožilne bolezni in pa vse bolj rak. Rak bo postal v prihodnjih letih gotovo največji javnozdravstveni problem, največji vzrok smrtnosti, k temu bo pa največ prispevalo staranje prebivalstva. Najboljši nasvet, ki ga ima Evropska unija za zdravje svojih državljanov, je ta, da se čim bolj posvetijo preventivnemu varovanju svojega zdravja ter zdravja svojih otrok. Velik pomen igra tudi socialna neenakost prebivalstva, saj je v tem primeru kvaliteta bivanja kot tudi zdravja lahko močno ogrožena. Zelo pomembno je, da v bistvu vemo, kaj so dejavniki, ki vplivajo na te bolezni. In seveda v najširšem kontekstu so to socialno-ekonomske razmere in okoliščine, v katerih ljudje živijo. Vemo, da je revščina največji dejavnik tveganja za vse bolezni. Če gremo potem malo ožje, kaj so tiste determinante najpogostejših kroničnih nenalezljivih bolezni, so to gotovo uravnotežena prehrana, so to gotovo tobačna, izogibanje tobačnemu dimu, potem zmerna raba alkohola, dovolj gibanja in pa nekako varno in preudarno ravnanje na področju izogibanja nalezljivih bolezni. No, jaz sem prepričana, da si vsi ljudje želimo biti čim dlje zdravi in da nas ne sme biti strah, ali bomo lahko našli pot, kako biti zdrav. Največkrat je naše zdravje veliko krat povezano tudi na žalost socialnimi razmerami ali pa z psihološko nekim ozadjem, ki nas pahne v to, da prej zbolimo kot mogoče tisti, ki živijo bolje. Tako da se mi zdi, da je to tudi največji naš izziv, da za zdravo življenje moramo imeti tudi takšno gospodarstvo, ki nam omogoča ne nazadnje delovna mesta. Če živimo dobro, da vemo, kako bomo lahko preživeli naslednji dan, bo gotovo naše zdravje tudi boljše. Odgovornost, ki jo vsak posameznik nosi za svoje zdravje, ne ostane vedno tam, temveč zanj postane pogost dežurni krivec sam zdravstveni sistem. Država je v toliki meri odgovorna, da omogoči bivalne pogoje,
kjer bi njeni državljani mogli za kvaliteto svojega zdravja poskrbeti sami. To zajema tudi zdravo okolje, zdravo prehrano, zagotavljanje rešitve socialne problematike ter ozaveščanje državljanov o možnostih, ki so jim na voljo, da bi mogli lastno zdravje vzeti v svoje roke. Zdravstveni sistem pa je vredno usmeriti k iskanju vzrokov za nastala obolenja. Evropska unija pri tem usmerja ter spodbuja posamezne države k upoštevanju kodeksov ter smernic, ki jim jih določi. Najprej bi jaz rekla, da smo prej kot pacienti posamezniki in da je pravzaprav zelo veliko na nas, da poskrbimo, da ostanemo zdravi. In seveda na drugi strani je naloga države, da nam omogoče okoliščine in da živimo v okolju, kjer lahko posegamo po zdravih izbirah. In verjetno lahko rečemo, da Slovenija ima to srečo, da je na taki geografski legi, da imamo prebivalci dostop do zdravega okolja, do čistega okolja, da si bi veljalo prizadevati, da bi uživali bolj zdravo, uravnoteženo prehrano, da bi se gibali več in pogosteje uporabljali ali javni prevoz, ali noge, ali kolesa. In da seveda je to, čeprav se sliši malo, ampak pravzaprav velik prispevek vsakega posameznika k svojemu lastnemu zdravju. In tudi odgovornost. Seveda, in odgovornosti, ja. To je, lahko rečem, da po nekaterih podatkih se v bistvu Slovenci tega že kar v veliki meri ali pa v precejšnji meri zavedajo, vendar pa je seveda na tem področju potrebno še veliko delati. Jaz računam, da bo po finančni krizi sledila zelo zgodaj kriza zdravstvenih sistemov, pravzaprav države že govorijo o reformi zdravstvenih sistemov, vprašanje pa je, koliko kakovostno to reformo delajo. Ponavadi popravljajo sistem, kakršen je, in reforme se zgodijo ponavadi takrat, kadar zmanjka denarja. Ne? Ampak jaz mislim, da smo zdaj pri zdravstvu v situaciji, ko ni dovolj, da delamo generalno popravilo, kot kadar imamo z avtom večje težave, pa še malo breko ga še enkrat pogledamo, pa uredimo, pa se še en čas vozimo. Jaz mislim, da bo treba, sem odgovarjal na vaše ključno vprašanje, da bo treba izrazito se usmeriti v preventivo. Mi moramo misliti na to, da bomo zmanjšali dotok novih bolnikov. Ne? Mi lahko danes onkologijo podvojimo v Ljubljani, pa ne bomo sledili dotoku novih bolnikov. Ne? Je bilo tudi tukaj rečeno, številke se večajo. Ne? Se pravi, treba bo delati na vzrokih za to, da zbolevamo ne samo zdrav simptomov, za katere porabimo večino denarja. Ne? Jaz celo pravim, da bo treba dati več kot 3% za preventivo, ker v povprečju v Evropi iz zdravstvenega budžeta države članice dajo okrog 3%. Ne? Jaz pravim temu statistična napaka. Ne? Denarja za preventivo bilo treba dati veliko več, ampak jaz ga ne bi dal ministru za zdravje, jaz bi ga dal ministru za ekonomijo ali pa ministru za socialo, recimo. Ne? Jaz mislim, da bo treba v zdravstveno politiko pritegn delodajalce in delojemalce. Jaz mislim, da delodajalci premalo naredijo za to, da bi imeli zdrave delavce. Ne? In tudi sindikati, kot jaz to spremljam po Evropi, se relativno malo zanimajo za zdravje ljudi. Ne? Na koncu pa znamo biti vsi glasni, ko gredo zadeve narobe. Tudi te bi jaz vključil v preventivno dejavnost. Interes mora biti, da imaš zdravega delavca. Pri raku imamo pa še druge probleme. Ne? Danes le medicina zna marsikoga pozdraviti. Ne? Težko pa je tega človeka spraviti potem nazaj. Ne? Pri nas, če si zbolel za rakom, si več ali manj odpisan. To so zanj zdravniki in terapevti govorili. Ne? Tle gre za socialno rehabilitacijo, ki ostaja zelo odprto vprašanje. Tako da, ampak še enkrat, ključna stvar za me je preventiva. Kako preprečiti, da bo manj ljudi zbolevalo. Ne? In tle smo pri življenjskem stilu, smo pri vprašanju gibanja, prehrane, alkohola, tobaka, odnosov in tako naprej. Ker zdravje posameznika ni odvisno od zdravniškega osebja ter zdravil,
temveč tudi od kvalitetnega načina prehranjevanja, čiste vode in zraka, dobrih medsebojnih odnosov ter uravnoteženih socialnih razmer, si Evropa prizadeva upeljati zdravstveni vidik vsa področja svoje politike. Saj se vedno bolj zaveda, da se je problema potrebno lotiti celostno. Zdravje ne nastaja in ni odvisno zgolj od zdravstvenega ministra. Zdravje nastaja pravzaprav v družbi, kjer ljudje živimo, delamo, ustvarjamo. V veliki meri je odvisno od egalitarnosti družbe, ker ti zelo pomembno je, kako je zdravje razporejeno v družbi. In v tistih družbah, ki so zelo neenake, je tudi zdravje zelo neenako porazdeljeno. In seveda si zato velja prizadevati za neenakosti v družbi in s tem tudi neenakosti v zdravju. Zdravje je tudi na agendi evropski vedno bolj prisotno, vedno bolj je prisoten pristop zdravje v vseh politikah, kar pomeni naj bi vse vladne in evropske politike bile v prid zdravju, ne pa v njegovo škodo. In seveda iz tega ven izhaja veliko kontroverznosti, veliko nasprotnih interesov, ki jih je seveda potrebno upoštevati in strpno reševati. Trenutna zdravstvena politika v evropskih državah temelji predvsem na zdravljenju simptomov, saj je dosedaj manj sredstev in pozornosti bilo namenjeno k izvajanju preventivnih ukrepov. Tako so farmacevtske družbe doživele neverjeten razmah v zadnjih desetletjih. In nič nenavadnega ni, če opažamo, da je oglaševanje različnih zdravil ter sintetičnih prehrambenih dodatkov vedno večje ter bolj glasno. Torej, lobisti so zelo dejavni, so zelo močni, včasih so tudi zelo vplivni, vendar iz mojih izkušenj z njimi bi rekel naslednje, da ne nastopajo trdo, bi rekel. Nas želijo informirati o svojih pozicijah in vedo, da če bodo prestopili okvire, da jih ne bomo nikoli več sprejeli. Ne? Tako da jaz se relativno precej srečujem z različnimi lobisti, ker tako dobim tudi njihov vpogled v njihovo argumentacijo, mi povejo svoje informacije, svoje pozicije. Jaz želim vedno videti različne interese na mizi, da se potem lahko prav odločim. Ne? Zdaj, lahko bi pa tudi rekel drugače, ko primerjam rast stroškov oziroma strukturo stroškov v zdravstvenih zavarovanjih po Evropi, je jasno, da najhitreje raste cena zdravil, ne? Kar mene seveda tudi zaskrbljuje. Ne? Ta razvoj tukaj prinaša farmacevtski industriji precej, ne? Ljudje imajo pa čedalje manj denarja in to vprašanje bo čedalje bolj prisotno tudi na evropski ravni. Smer, ki bi lahko rešila pereč problem krize zdravstvenega sistema, so vsekakor preventivni ukrepi, ki bi v veliki meri varovali naše telo in poskrbeli, da bi tudi sami sodelovali pri ohranjanju lastnega zdravja ter prevzeli odgovornost zanj.